Mosel. Triločen je prvič zrl v nočno nebo. Prvič v 4 letih. In še to samo zato, ker je razburjeno odšel na teraso stanovanske hiše Advani Chambers, da bi pod milim nebom trezno razmišljal. Jasno in brez oblačka se je bočilo nebo nad Bombajem kot čvrsto napeto sivo šotorsko platno. Obzorje je bilo posejano z lučmi, dokoder je segal pogled. Zdelo se je, kot da je nešteto zvezd popadalo z neba. Pristale so na strehah stavb, ki so v nočni temini spominjale na drevesna debla in zdaj migotale na njih kot kresnice. Za Triločena je bilo biti zunaj pod milim nebom popolnoma nova izkušnja, čisto nov občutek. Naenkrat se mu je zazdelo, da bi v 4 leta kot ujetnik v svojem stanovanju prikrajšan za eno večjih milosti narave. Ura je bila skoraj 3. Zrak je bil lahen in poživljajoč. Triločen je bil vajen tleskanja mehaničnega ventilatorja, ki je tlačil njegovo bit. Ko se je zjutraj prebudil, se je počutil, kot da bi ga kdo vso noč mlatil. A zdaj, na svežem zraku zgodnjega jutra, se mu je zdelo, da vsaka pora njegovega telesa radostno upija svežino. Preden je prišel na teraso, so ga pestile težke misli. V pol ure pa so se mu strahovi polegli in končno je spet lahko trezno razmišljal. Kirpalka Ur in njena družina so stanovali v soseski, v kateri so živeli večinoma zagrizeni muslimani. Nekaj hiš je bilo že požganih, veliko ljudi je izgubilo življenje. Triločen bi res, da lahko Kirpalka Ur in njeno družino odpeljal stran, toda v veljavi je bila policijska ura in nihče ni točno vedel, kako dolgo bo trajala. Običajno 48 ur. Obkoljen z nevarnimi muslimani se je Triločen počutil nemočnega. Poleg tega so iz Panjaba druga za drugo prihajale skrb vzbujajoče novice o tem, kako Siki terorizirajo muslimane. Katerakoli roka, katerakoli muslimanska roka bi se lahko kadarkoli iztegnila, zgrabila krhko zapestje Kirpalka Ur in jo porinila v vodnjak smrti. Kirpalina mati je bila slepa, oče je bil invalid, edini brat pa je bil v Devlaliju, kjer je nadzoroval izvajanje nedavno pridobljenega gradbenega naročila. Triločen je bil besen na Kirpalinega brata Niranjana. Ker je vsak dan prebiral časopise, je Niranjana že pred tednom dni posvaril o nemirih, ki se širijo kot požar. Pusti zdaj ta naročila, mu je rekel in brez sprenevedanja pristavil. Zelo kočljivo obdobje prestajamo. Nujno je, da se vrneš k svojim. Še najbolje pa bi bilo, da vsi skupaj pridete k meni. Že res, da nimam veliko prostora, a v težkih časih človek potrpi. Niranjan se za njegovo svarilo ni zmenil. In ko mu je Triločen nehal pridigati, se je nasmehnil pod košatimi brke in rekel, prijatelj, po nepotrebnem te skrbi. Veliko takih nemirov sem tu že videl. A tole ni Amritsar ali Lahore, to je Bombaj. Bombaj, ti si tu 4 leta, jaz pa živim v Bombaju že 12 let. 12 let. Kdo bi vedel, kaj si je Niranjan mislil o Bombaju? Verjetno se mu je zdel mesto, v katerem neredi, če že izbruhnejo, izginejo sami od sebe kot po čudežu. Ali pa se mu je nemara zdel kot grad iz pravljice, ki ga nobena nesreča ne more ogroziti. Triločenu pa je bilo kristalno jasno, da je njihova četrt vse prej kot varna. Pravzaprav ga ne bi presenetilo,
če bi v časopisu naslednji dan prebral, da so bili Kirpali in njeni starši umorjeni. Ni ga skrbelo za Kirpalino slepo mater, ne za njenega invalidnega očeta. Nič za to, kar se njega tiče, če bosta umrla, glavno, da bo prizaneseno Kirpal. In če bo ubit tudi njen brat, še toliko bolje, ker potem zanj ne bo več ovir. Niranjan ni bil zgolj kamenček na Triločenovi poti, bil je skala. In zato ga je Triločen, kadar je govoril z njim, namesto Niranjan Singh naslavljal Skala Singh. Jutranji zrak je lenobno vel. Prijetna svežina je ovila Triločenovo glavo, ki ni bila pokrita s turbanom, v njej pa so se mu na vse strani podile neštete misli. Kirpal Kaur je šele pred kratkim vstopila v njegovo življenje. Res da je bila sestra ogromnega skale Kangarja Singha, ki je bil močan in plečat mož, a je bila nežna in krhka. Odrasla je na vasi, vseeno pa v njej ni bilo tiste žilavosti, tiste robatosti ali možatosti, značilnih za večino kmečkih sikin, vajenih težaškega dela. Bila je drobne postave, kot da se šele razvija. Majhne prsi, ki bodo potrebovale še mnogo plasti tolšče. V primerjavi z večino sikovskih podeželskih deklet je bila njena polt svetla, bolj podobna barvi surovega bombaža. Kožo pa je imela gladko, kot mercerizirana oblačila. Bila je izjemno plaha in sramežljiva. Triločen in Kirpal sta bila doma iz iste vasi, le da Triločen v njej ni dolgo živel. Po končani osnovni šoli se je preselil v mesto, da bi nadaljeval izobraževanje in postal tako rekoč mestni človek. Domačo vas je sicer pogosto obiskoval, nikoli pa ni niti slišal o dekletu po imenu Kirpal Kaur. Mogoče zato ne, ker se mu je vedno zelo mudilo nazaj v mesto. Študentski dnevi so bili zdaj že dolgo za njim. Med poslopjem njegovega koliđa in teraso stavbe Advani Chambers je bila vrzel 10 let in ta je bila zapolnjena z nenavadnimi pripetljaji, ki so zaznamovali Triločenovo življenje. Mjanmar, Singapur, Hong Kong, nato spet Bombaj, kjer je živel zadnja 4 leta. In v teh 4 letih se je zdaj zgodilo prvič, da si je prišel ogledovati nočno nebo in videl je, da je pogled nanj vse prej kot grd. Na tisoče luči je migotalo na strehi napetega sivega šotora, zrak pa je bil lahen in povzdigujoč. Ko je razmišljal o Kirpal Kaur, se na vsem lepem spomnil Mozel, judovskega dekleta, ki je živela v Advani Chambers. Triločen se je nekoč globoko zaljubil vanjo. Zaljubljen je bil do ušes in čez, kot pravijo. To je bila ljubezen, kakršne vseh 35 letih življenja še ni okusil. Triločen je Mozel prvič videl, ko se je vselil v stanovanje v Advani Chambers, ki ga je najel s pomočjo nekega prijatelja Kristjana. Na prvi pogled se mu je Mozel zdela nevarno prismuknjena. Glavo so ji prekrivali kratko pristriženi rjavi lasje, nepopravljivo skuštrani, ustnice pa je imela namazane z debelim slojem tu in tam razpokanega rdečila, ki je Triločena spominjalo na kraste. Napravljena je bila v dolgo ohlapno belo obleko s tako globokim izrezom, da je bil večji del njenega bujnega, modrikastega oprsja dodobra razgaljen. Na rokah, ki so bile gole, se ji je videla tanka plast puha, kot da je Mozel pravkar stopila iz frizerskega salona, kjer so jo postrigli, nato pa so se ji drobni laski sprijeli v ovoj na goli koži. Njene ustnice niti niso bile polne, a so bile zaradi temnega rdečila, ki je bilo nespretno naneseno, videti debele in so spominjale na kose bivoljega mesa.
Njeno stanovanje je bilo natanko nasproti Triločenovega. Med njima je bil ozek prehod. Res zelo ozek. Ravno ko se je Triločen približal vratom svojega stanovanja, je Molzel stopila iz svojega. Klopot lesenih cokel, v katere je bila obuta, je pritegnil njegovo pozornost, da se je ustavil in jo pogledal. Molzel je zrla van skozi izmršene lase, ki so ji padali na oči, in se zasmejala. Triločen se je zmedel in zardel, brž je izvlekel ključ in se obrnil k svojim vratom. Skoraj istočasno je Molzeline lesene cokle spodneslo na cementnih tleh in Molzel je padla nanj. Ko se je Triločen hotel zbrati, je videl, da leži Molzel razkrečena na njem. Obleko je potegnilo tako visoko, da so ji gole noge molele v stran na obeh straneh njegovega telesa. Poskušal se je izmotati izpod nje, a se je samo še bolj zapletel. Vse povsod na sebi jo je imel, kot milnico. Molzel se je pogladila po obleki in se nasmehnila, Triločen pa se ji je ves zadihan hitel opravičevati. Te cokle so za nič, je rekla, ko je spet potisnila stopala vanje in z dolgimi koraki odšla. Triločen je mislil, da se bo z Molzel najbrž težko spoprijateljil, a sta se kmalu zbližala. Bila pa je skrajno trmasta in ga je pošteno namučila. Jedla je z njim, pila je z njim, hodila je v kino z njim, cele dneve je preživljala z njim na plaži Džuhu, a kakor hitro je poskušal Triločen izbezati iz nje kaj več od poljubov in objemov, ga je prezirljivo zavrnila. In to tako, da sta mu gorečnost in strast zafecljali brke in brado. Triločen ni ljubil še nikoli dotlej. V Lahoreju, Mjanmaru in Singapurju si je za denar občasno kupil ženske za nekaj ur. Nikakor pa si ni predstavljal, niti v najbolj divji domišljiji ne, da se bo v Bombaju tako globoko in nerazložljivo zaljubil v divje judovsko dekle. Njena lahkomiselnost in neobzirnost sta bili čudni. Kadar jo je povabil v kino, se mu je bila takoj pripravljena pridružiti. Ko pa sta sedla v dvorano, je že začela pogledovati okoli sebe. Takoj, ko je zagledala kakega znanca, mu je navdušeno pomahala, vstala in se presedla k njemu, ne da bi Triločena kaj vprašala. Spet drugič sta sedela v hotelu, Triločen je naročil posebno hrano za Molzel, ta pa nenadoma zagleda nekega starega prijatelja, vse pusti in gre sedet k njemu. Triločen pa jo samo nemočno gleda in gori od jeze. Triločen je pogosto izgubil potrpljenje z njo, ker ga je velikokrat puščala samega, da se je lahko družila z drugimi prijatelji. Včasih je po cele tedne ni videl. Znala je tudi hliniti glavobol in tarnati zaradi prebavnih motenj, o katerih pa je Triločen vedel, da si jih izmišljuje, saj je imela želodec močan kot jeklo in se ji nikoli ni pokvaril. Ah, ti si sik, mu je rada rekla, ko sta se spet srečala. Nikoli ne boš razumel teh kočljivih stvari. Katerih kočljivih stvari pa? Teh, ki se tičejo tvojih bivših ljubimcev, jo je Triločen spraševal, ves jezen in zagrenjen. Z rokami na širokih bokih in široko razkrečenimi čvrstimi nogami mu je odvrnila. Zakaj me vedno zbadaš o mojih ljubimcih? Ja, to so moji ljubimci in rada jih imam. Vseeno mi je, če si ljubosumen. Kako se bova midva sploh lahko kdaj lepo razumela, če se bo to nadaljevalo, jo je Triločen prepirljivo vprašal. Molzel se je glasno zakrohotala. Res si pravi sik, pravi idiot, je vzkliknila. Kdo te je sploh prosil, da bodi z mano? Če bi rad shajal s katero, pojdi in si poišči sikinjo iz svoje vasi in se poroči z njo, kajti z mano bo vedno tako kot zdaj.
Triločen se je nemudoma omehčal. Mozelj je bila dejansko njegova največja slabost. Obdržati pa jo je hotel za vsako ceno. Že res, da ga je velikokrat ponižala. Omalovaževala ga je v pričo nič vrednih krščanskih fantov, toda odločen je bil, da bo vse potrpel zaradi ljubezni. Poniževanje in podcenjevanje običajno zasejeta kali maščevalnosti. A ne pri Triločenu. Tlačil si je vato v ušesa in si zatiskal oči, da bi mu bilo marsikaj prihranjeno. Mozelj je imel rad. Ne le rad, temveč je prijateljem velikokrat pravil, da je do ušes zaljubljen vanjo. Čutil je, da mu ne preostane drugega, kot da se srcem in dušo prepusti močvirju ljubezni. 2 leti je vztrajal v tem klavrnem stanju. Ves čas pa je bil neomajno zvest. In nekega dne, ko je videl, da je Mozelj preširne volje, jo je prižel k sebi in vprašal: "Mozelj, ali me niti malo ne ljubiš?" Mozelj se mu je izvila iz objema, sedla na stol in se odsotno zazrla v rob svoje obleke. Nato je dvignila judovske oči s težkimi vekami, trepnila s košatimi trepalnicami in rekla: "Ne morem ljubiti sika." Triločen se je počutil, kot bi mu kdo položil oglje na dolge lase pod turbanom. Telo mu je vzplamtelo. "Mozelj," je zavpil, "zmeraj se norčuješ iz mene. Dobro veš, da se. Ne samo, da se norčuješ, prav žališ mojo ljubezen." Mozelj je vstala in si zapeljivo kretnjo stresla rjave lase. "Če si boš obril brado in razpletel lase, bodo mladi fantje tekali za teboj, prisežem, zelo si lep." Kot da bi se še več žarečega oglja spustilo na Triločenov lasni zvitek. Planil je k Mozelj, jo potegnil k sebi in ji ustnice s košatimi brki močno pritisnil na temna, rožnata usta. Mozelj se mu je izvila iz objema. "Danes sem si že umila zobe, nikar se ne trudi," je mirno rekla. "Mozelj," Triločen je spet zavpil. Mozelj je iz toaletne torbice potegnila ogledalce in si začela ogledovati usta in debelo plast rdečila na njih, ki je bilo zdaj že zelo razpokano. "Pri Bogu, da ne vem, čemu so ti brki. Temno modro krilo bi si lahko skrtačila z njimi. Še malo bencina, pa bi bilo čisto." Triločenova jeza, ki je malo prej dosegla vrhunec, se je polegla. Mirno se je usedel na kavč. Mozelj je šla k njemu, sedla in mu začela razpletati brado. Jemala je iz nje lasnice drugo za drugo in si jih utikala med zobe. Triločen je bil lepotec. Ko je bil mlajši in preden so mu na obrazu pognale prve dlake, so ga pogosto imeli za lepo dekle, kadar so ga videli s spuščenimi lasmi. Zdaj mu je lepe poteze zakrivala težka griva las. Tega se je dobro zavedal. Bil pa je poslušen mlad moški in je v srcu pestoval spoštljivost do vere. Ničemur, kar je bilo izpolnjevanje njegove verske dolžnosti, se ni želel odpovedati. Ko je imel lase popolnoma razpletene, da so mu prosto padli na prsi, je vprašal Mozelj: "Kaj se greš?" Z lasnicami med zobmi se mu je nasmehnila. "Tako mehke lase imaš. Motila sem se, ko sem ti rekla, da bi si lahko z njimi skrtačila temno modro krilo. Triloč, podari mi svoje lase, spletla jih bom in si iz njih izdelala prvorazredno torbico." V Triločenovi bradi se je zaiskrilo. Resnobno je nagovoril Mozelj: "Nikoli se nisem norčeval iz tvoje vere. Zakaj se torej ti zdaj posmehuješ moji? Glej,
Norčevati se iz verskih prepričanj drugih res ni lepo. Tega sploh ne bi mogel trpeti. Vse to prenašam samo zato, ker te tako močno ljubim. Mar res ne razumeš? Mozelj je izpustila Triločenovo brado. Seveda razumem, je rekla. Torej? Triločen si je začel sukati kocine na bradi in jemati lasnice iz Mozeljinih ust. Dobro veš, da moja ljubezen ni bedarija. Rad bi se poročil s tabo. Vem, je rekla in zapeljivo stresla z lasmi, nato pa vstala in si ogledovala sliko na steni. Tudi jaz sem se odločila, da se bom poročila s tabo. Res! Triločen je ognjevito planil kvišku. Mozeljine rožnate ustnice so se razprle v širok nasmeh, zdravi beli zobje so se ji za trenutek zableščali. Da! Z napol spleteno brado si jo je Triločen prižel k prsim. Kdaj? Kje? Jo je vprašal. Mozelj se mu je odtegnila. Ko si boš lase postrigel na kratko. Triločen je bil v tistem trenutku pripravljen storiti vse. Prav, jutri si jih bom ostrigel, je dejal, ne da bi sploh kaj pomislil. Mozelj je zaplesala step po podu. Ne trapaj, Triloč, saj si ne upaš. Iz Triločenove glave in srca ji je uspelo pregnati vsak pomislek glede vere. Bo že videla? Bom videla. Hitro je stekla k njemu, ga poljubila na brke in rekla bla, bla, bla. In odšla. Brez koristi je opisovati, kakšne moreče misli so se podile Triločenu po glavi tiste noči in kakšne muke je prestajal, ko je naslednji dan zjutraj odšel v fort in si dal ostriči lase in obriti brado. Pri tem je ves čas mižal. Ko je bil gladko obrit in ostrižen, je spet odprl oči in v ogledalu dolgo proučeval svoj obraz. Bil je to obraz, ki bi ga tudi najlepša dekleta v Bombaju gotovo gledala z veliko naklonjenostjo. Triločen je zdaj začutil prav tak hlad, kot ga je objel tisti trenutek, ko je stopil iz brivskega salona. Pospešil je korak na terasi, prepredeni z mrežo cevi in vodnih zbiralnikov. Ni se hotel spomniti preostanka zgodbe, a nemogoče je bilo, da se ne bi. Tistega dne, ko si je dal ostriči lase, ni več zapustil stanovanja. Naslednji dan je po služabniku poslal sporočilo Mozelj, da je bolan in bi jo rad videl. Mozelj je prišla. Ko ga je zagledala brez las, je za trenutek odrevenela, takoj zatem pa na ves glas uskliknila: "Dragi moj Triloč," stekla k njemu in mu obraz obsula s poljubi. Nežno ga je pobožala po mehkih licih, mu šla s prsti skozi lase, ki so bili prirezani po angleški modi, in pri tem mrmrala glasne vzklike v arabščini. S tako močjo je kričala, da se je ulil smrkelj iz nosu in ko je to opazila, je dvignila rob obleke in si ga obrisala van. Triločen je zrdel. Krilo ji je naglo potegnil dol in jo okaral. Nekaj bi pa le morala nositi spodaj, ji je rekel. Mozelj je bilo povsem sodeč vseeno. Udobno mi je. Čisto v redu je tako, je dejala. In nasmešek je zaigral na ustnicah, prevlečenih z razpokanim rdečilom. Nenadoma se je Triločen spomnil njunega prvega srečanja, ko se je zaletel vanjo na hodniku in sta se tako nenavadno zapletla. Objel jo je. Jutri se bova poročila. Zagotovo, je odgovorila in ga s hrbtom dlani podrgnila po mehki bradi. Odločila sta se, da bo poroka v Puni. Ker se bosta vzela civilno, je bilo treba zaradi pravnih postopkov poslati zahtevo 10 dni prej. Puna se jima je zdela najboljša rešitev,
ker je bila blizu Bombaja, pa še veliko Triločenovih prijateljev je živelo tam. Sklenila sta, da bosta odšla v Puno že takoj naslednji dan. Mozel je delala kot prodajalka v eni od trgovin v Fortu. Nedaleč od njene prodajalne je bilo postajališče za taksije in Triločenu je naročila, naj jo počaka tam. Prišel je ob dogovorjeni uri in jo čakal 2 uri in pol. Ni prišla. Naslednji dan je izvedel, da je odšla v Devlali z nekim starim prijateljem, ki je pravkar kupil avtomobil in da je nekaj časa ne bo. Kakšne muke je Triločen prestajal po tistem? To je dolga zgodba, a če jo strnemo, ojeklenel je in pozabil na Mozel. Kmalu zatem je spoznal Kirpalka Ur, se vanjo zaljubil in sprevidel, da je Mozel prezira vredna ženska, ki na srcu visijo težki kamni in da kot ptica frfota z kraja na kraj. Vsaj to se je tolažil, hvala Bogu ni naredil te napake, da bi se poročil z njo. Vseeno pa se mu je spomin na Mozel kdaj pa kdaj vrnil in ga z vso močjo zgrabil za srce, nato pa spet odhitel in izginil. Bila je brezsramna, bila je okrutna, bila je brezvestna in vendar jo je imel rad. In prav zato se tudi ni mogel obrzdati, da ne bi včasih mislil na njo in bil prisiljen ugibati o tem, kje je, in se spraševati, kaj neki počne v Devlalju in ali je še vedno s tistim moškim, ki je kupil avtomobil, ali je s kom drugim. Čeprav je njeno nrav dobro poznal, ga je že sama misel, da je z drugim in ne z njim, globoko ranila. Za Mozel je potrošil na stotine rupij, ne, na tisoče, a je to počel prostovoljno. Mozel ni bila zahtevna. Privlačile so jo stvari, ki so bile resnično poceni. Nekoč je hotel kupiti zlate uhane, ki so mu bili zelo všeč, ona pa je zagledala par kričavih uhanov, ki so bili čisto poceni, se vanje pri priči zaljubila in mu ledovala Triločena, naj raje kupi te. Vse do danes Triločen ni znal presoditi, kakšne vrste dekle je sploh Mozel, iz kakšne vode in gline je zgnetena. Ure in ure je ležala ob njem in mu pustila, da jo poljublja. Z rokami je prekril telo kot milo, nikoli pa mu ni dovolila, da bi šel korak dlje. Raje ga je nagajivo dražila. Siksi in jaz te sovražim. Triločen je dobro vedel, da ga Mozel ne sovraži. Če bi ga sovražila, se sploh ne bi družila z njim. Ni se znala brzdati, nikoli ne bi preživela 2 leti z njim, ampak bi mu iskreno in odkrito povedala, kaj čuti. Črtila je spodnje perilo. V njem ji je bilo neudobno. Triločen je ob številnih priložnostih skušal dopovedati, da ga mora nositi, trudil se je v njej prebuditi čut za spodobnost in oliko, a je vedno rekla, da ga ne bo oblekla. Kadar je omenjal spodobnost, je postala razdražena. Spodobnost, kakšna neumnost je to? Če te tako moti, zakaj samo ne zapreš oči? Povej mi, ali obstaja obleka, pod katero človek ni gol? Pokaži mi oblačila, skozi katera ne more prodreti pogled. Ne govori takih neumnosti. Ti si sik in vem, da nosiš pod hlačami tisto trapasto perilo, ki spominja na kratke hlače. Tudi to je del tvoje vere, kot so tvoja brada in lasje. Sram naj te bo. Odrasel moški si, pa še vedno verjameš, da tvoja vera tiči v spodnicah. Na začetku je Triločena strašansko jezila vse, kar je govorila. Toda pozneje, ko je resno razmislil, je včasih spremenil mnenje in začel spoznavati v njenih trditvah kanec resnice. In ko si je obril brado in se ostrigel, takrat je zares dojel, kako dolgo in brez potrebe je nosil to breme las, ki v resnici nima nobenega pomena. Triločen se je zaustavil, ko je prišel do vodnega zbiralnika.
Preklel je molzelj in si jo izbil iz glave. Kirpalka Ur, krepostno dekle, ki jo ljubi, je zdaj v nevarnosti. Bila je v soseski, polni zagrizenih muslimanov, v kateri se je že zgodilo več izgredov. Težava pa je bila, da je vladala policijska ura. A kdo se sploh še meni za policijsko uro? Če bodo muslimani v njeni stavbi tako hoteli, se bodo kirpalka uri njenih staršev zlahka znebili. Triločen je razmišljeno stopil do cevi za vodo in sedel na njo. Lasje so mu že precej zrasli. Prepričan je bil, da bo prej kot v letu dni spet imel dolg zvitek. Brada mu je tudi že zrasla, a se je odločil, da je ne bo nosil dolge. V fortu je bil brivec, ki mu jo je tako odlično strigel, da je bilo komaj mogoče reči, ali je sploh pristrižena. S prsti si je šel skozi dolge, mehke lase, zavzdihnil in že skoraj vstal s cevi za vodo, ko je nenadoma zaslišal odsekan klopot cokel. Le kdo bi to bil? V zgradbi je živelo nekaj judin in vse so bile doma obute v lesene cokle. Klopot je bil zdaj vse bližji. In že zagledal molzelj, stala je ob drugem zbiralniku, oblečena v dolgo ohlapno obleko, kakršno so običajno nosile judinje. Tako lenobno in čutno se je pretegovala, da je Triločen pomislil, da bo zrak okoli njiju zdaj razneslo. Triločen je vstal s cevi za vodo. Odkot neki se je nenadoma pojavila, je pomislil. In kaj dela po noči na terasi? Molzelj se je še enkrat pretegnila. Zdaj je Triločen začutil, kako so mu zašklepetale kosti. Pod ovojem ohlapne srajce so ji plale bujne prsi. Ploščate okrogle lise so zaplesale Triločenu pred očmi. Zakašljal je. Molzelj se je obrnila in ga zagledala. Odzvala se je medlo. S hrupnimi koraki je stopila k njemu in se mu zazrla v komaj opazno brado. Spet si postal sik, Triloč. Dlake na obrazu so ga začele zbadati. Molzelj se mu je še bolj približala in mu s hrbtom dlani podrgnila po bradi. Ravno prava je, da bi z njo skrtačila temno-modro krilo, je smeje pripomnila, a sem ga pustila v devlaliju. Triločen je še vedno molčal. Molzelj ga je uščipnila v nadlaket. Zakaj nič ne rečeš, gospod Sardar? Triločen ni hotel ponavljati nekdanjih napak. Vseeno pa se je v megličasti svetlobi zgodnjega jutra odblizu zastrmel v Molzelin obraz. Nobene opazne razlike ni bilo, le da je nekoliko shujšala. Si bila bolna, jo je vprašal. Ne, je odgovorila in nežno stresla s pristriženimi lasmi. Zdiš se mi shujšana. Na dieti sem. Molzelj se je usedla na cev za vodo in s coklo potolkla po tleh. Ti pa torej spet postajaš sik? Ja, je Triločen odrezavo odvrnil. Čestitam. Sezula si je coklo in začela z njo udarjati po cevi. Si se zaljubil v katero drugo? Ja, je tiho priznal. Čestitam. Iz te hiše? Ne. To pa ni zelo lepo. Molzelj je coklo zdaj vrtela okoli prsta. Človek mora pomisliti na sosede. Triločen ni rekel ničesar. Molzelj je vstala in mu z vsemi petimi prsti razmršila brado. Ti je ona rekla, da si pusti rasti brado in lase? Triločenu je postalo neprijetno, kot kadar je med česanjem naletel na vozle v bradi. Ne,
je odsekano rekel. Rdečilo na Mozelinih ustih ga je spominjalo na žavtavo meso. Ko se je nasmehnila, se je Triločenu zazdelo, kot da je vstopil v vaško mesnico, v kateri je mesar pravkar presekal kos žilavega mesa na dvoje. Spet se je nasmehnila in se nato tudi pošalila. Če si zdaj obriješ brado, ti prisežem pri komerkoli boš želel, poročila se bom s tabo. Triločen je hotel reči, da ljubi svojo spodobno krepostno devico čistega srca in se bo poročil z njo in da je Mozel v primerjavi z njo sprijena, grda, neumna, brezobzirna ženska. Toda Triločen ni bil hudoben ali oskosrčen. Samo to je rekel. Mozel, odločil sem se, da se bom poročil s tem preprostim, vernim dekletom iz svoje vasi. Zaradi nje sem si sklenil spet pustiti rasti lase in brado. Mozel ni bila vajena razmišljati na dolgo, a zdaj je vseeno malce preudarila, preden se je na eni nogi zavrtela v polkrogu in Triločenu rekla. Če je verna, kako te bo lahko sprejela, mar ne ve, da si si lase enkrat že ostrigel? Saj ne ve. Takoj zatem, ko si odšla v Devlali, sem si pustil rasti brado. Samo zato, da bi se ti maščeval. Potem pa sem spoznal Kirpalka Ur in zdaj si turban zvijam tako, da bi še eden od stotih ljudi komaj opazil, da sem si ostrigel lase. Še malo, pa mi bodo spet zrasli. Triločen si je s prsti počesal dolge in mehke lase. Mozel je dvignila dolgo ohlapno obleko skoraj do bokov in se popraskala po svetlem, bohotnem stegnu. Krasno. Ah, ti prekleti komarji tudi tukaj so. Vidiš, kako me pikajo? Triločen je pogledal stran. Mozel si je oslinila prst in se podrgnila po mestu pika. Potem si je spustila obleko in vstala. Kdaj se bosta pa poročila? Nič še ni gotovo, je odgovoril Triločen in se zamislil. Nato sta nekaj minut oba molčala. Mozel je začutila, kako je zaskrbljen, se zasmejala, takoj zatem pa ga je resno vprašala. O čem razmišljaš, Triloč? V tem trenutku je Triločen potreboval nekoga, da bi mu sočutno prisluhnil, pa če tudi Mozel. Povedal je vso zgodbo. Mozel je prasnila v smeh. Ti si mi res prvorazredni tepec. Pojdi jo že iskat, v čem je težava? Težava? Mozel, ti res nikoli ne boš razumela, kako zapletena je ta reč. No, vsaka reč pravzaprav. Ti si tako brezbrižna in to je tudi vzrok, zakaj se najina zveza ni obnesla, kar bom obžaloval do konca življenja. Mozel je z nogo jezno udarila po cevi. Kaj boš zdaj obžaloval, ti tepec neumni? Zdaj moraš razmišljati predvsem o tem, kako jo boš rešil to svojo, kakor pač je že ime, ne pa da posedaš tukaj in točiš solze obžalovanja zaradi zveze. Ti in jaz, najina zveza, nikoli ne bi mogla uspeti, ker si tak bedak in strahopetec. Jaz pa potrebujem pogumnega moškega. Ampak ne bova zdaj o tem. Pridi, greva zdaj po to tvojo Kirpalka Ur. Prijela je Triločena za laket. Ponjo? Kam pa? Jo je Triločen zmedeno vprašal. Tja, kjer stanuje. Dobro poznam tisto četrt. Pridi z mano. Čakaj malo, tam je vendar policijska ura. Za Mozel že ne. Pridi. Za roko ga je odvlekla k vratom, ki so se odpirala na stopnišče. Skoraj jih je že odprla, potem pa se je zaustavila in se je zagledala v Triločenovo brado. Kaj pa je? Je vprašal. Ta tvoja brada, je rekla Mozel. No, bo že v redu, saj ni predolga. In če boš šel razoglav, nihče ne bo pomislil, da si sik. Razoglav?
Nikamor ne grem razoglav, je zgroženo dejal Triločen. Zakaj ne, ga je povsem nedolžno vprašala Mozelj. Triločen si je umaknil koder s čela. Ti tega ne razumeš. Tja vendar ne morem brez Turbana. Zakaj ne? Dobro veš, zakaj. Zato, ker me še nikoli ni videla brez Turbana. Prepričana je, da imam dolge lase. Nočem razkriti svoje skrivnosti. Mozelj je jezno zacepetala na pragu. Pa ti si res idiot. Osel trapasti. Zdaj gre za življenje ali smrt te tvoje, kakor pač je že imel, katero si tako zaljubljen. Triločeni je poskušal razložiti. Mozelj, ona je zelo verno dekle, če me bo videla brez Turbana, me bo zasovražila. Mozelj je pobesnila. Ah, prekleta bodi ta tvoja ljubezen, sprašujem se, ali so res vsi siki tako neumni kot ti. Zdaj je na kocki njeno življenje, ti pa hočeš za vsako ceno iti s tem svojim Turbanom, morda tudi v tistem čudnem perilu, podobnem kratkim hlačam. Ves čas ga nosim, je priznal Triločen. Dobro, da ga nosiš. Zdaj pa le razmisli, glavna težava je ta, da je njena četrt polna muslimanov in to takšnih, ki so zlobni in surovi. Če se boš pojavil tam s Turbanom na glavi, te bodo zaklali. Ni važno, je trmoglavil Triločen, če grem s tabo tja, bom šel s Turbanom, nočem ogroziti svoje ljubezni. Mozelj se je raztogotila. Tako je pihala od jeze, da ste ji dojki butali druga ob drugo. Ti osel ti, in kje bo tvoja ljubezen, ko tebe ne bo, ta tvoja, kako že je ime tej tvoji norici, ko tudi nje ne bo, pa njene družine tudi ne? Ti si sik, pri Bogu, da si, sik si in povrhu vsega še tepec. Ne trosi neumnosti, je vzrojil Triločen. Mozelj se je zakrohotala. Nato je dvignila roke, prekrite s tanko plastjo puha in jih vrgla okoli Triločenovega vratu. Malce se je zazibala in rekla. Dragi, greva zdaj. Naj bo tako, kot želiš. Pojdi po Turban, jaz pa te bom počakala spodaj. Obrnila se je in skoraj že odšla po stopnišču. Ampak čakaj malo, je rekel Triločen in jo poskušal ustaviti. Se ti ne nameravaš preobleči? V redu bo tako, je odgovorila in stresla z lasmi. In odklopotala s coklami. Klop, klop, klop. Triločen jo je slišal, ko je bila že spodaj v prvem nadstropju. Z roko si je pogladil lase nazaj in odšel v svoje stanovanje. Hitro se je preoblekel, si nataknil na glavo turban, ki je bil že zvit, zaklenil vrata za sabo in stopil na prosto. Na pločniku ga je že čakala Mozelj. S čokatimi nogami je stala na široko in kadila kot moški. Ko se je Triločen približal, mu je dim posmehljivo pihnila v obraz. Ogabna si, je razdraženo rekel. Mozelj se je nasmehnila. Nič novega. Mnogi pred tabo so mi že rekli, da sem ogabna. Potem je na hitro ošinila Triločenov turban. Dobro ti je uspelo tole s turbanom. Res je videti, kot da imaš še vse lase. Bazar je bil popolnoma opustel. Vel je blag veter, tako plaho, kot bi se tudi on bal policijske ure. Ulične luči so metale slabotno svetlobo. Običajno so približno ob tem času začeli voziti tramvaji in ljudje so se počasi prikazali na ulicah. Ob tej uri je ponavadi vladal že precejšen jutranji vrvež. Zdaj pa se je zdelo, kot da ni še nikoli nihče stopal po tej poti in verjetno tudi nikoli ne bo. Mozelj je hodila pred njim. Cokle so ji odločno odzvanjale po kamnitem tlaku. Njihov zvok je odsekano prediral tišino. Triločen jo je pri sebi potihoma preklinjal, ker si ni vzela dve minuti in se preobula iz teh trapastih cokel v kaj primernejšega.
Najraje bi ji rekel, naj se sezuje in hodi bosa, a je vedel, da ga ne bo poslušala, zato je raje molčal. Triločena je bilo zelo strah. Samo da se je zganil en sam list, že mu je srce začelo divje razbijati. Molzel pa je hodila neustrašno, lahkotno je puhala cigaretni dim, kot da je na prijetnem sprehodu. Na križišču se je nanju zadrl policist. Hej, vidva, kam gresta? Triločen se je sključil od strahu. Molzel se je predrzno približala policistu, stresla z glavo in rekla: "Oh, nisi me spoznal, Molzel sem." S prstom je pokazala proti ozki temni uličici. "Tja greva, moja sestra živi tam, bolna je, zdravnika peljem k njej." Policist se je trudil, da bi jo prepoznal, ona pa je na plan potegnila zavojček cigaret in mu ga ponudila. "Na, cigareto," je rekla. Policist jo je vzel. Nato je Molzel vzela iz ust svojo prižgano cigareto in jo dala policistu. "Prižgi si." Policist je potegnil dim. Molzel je z levim očesom pomežiknila policistu, z desnim pa Triločenu, glasno povlekla cokle za seboj in odkorakala proti ozki ulici, po kateri sta morala, če sta hotela priti v Kirpalino četrt. Triločen je molčal. Čutil je, da je kljubovanje policijski uri Molzel v nekakšno nenavadno zadovoljstvo. Rada je izzivala nevarnost. Kadar je šla z njim na plažo Džuhu, je imel z njo same težave. Metala se je v ogromne oceanske valove, plavala je daleč ven, on pa se je ves čas bal, da se ne bi utopila. Ko se je vrnila iz vode, je imela telo polno modric in odrgnin, a se zanje sploh ni zmenila. Molzel je zdaj hodila spredaj, Triločen pa za njo. Prestrašeno se je oziral okoli sebe, napol prepričan, da se bo od nekod pojavil kak napadalec z nožem. Molzel se je zaustavila. Ko je Triločen dohitel, mu je skušala pojasniti. "Poslušaj, ljubi Triloč, res ni pametno, da si tako prestrašen. Če se bojiš, se bo gotovo zgodilo kaj hudega. Verjemi mi, da vem, o čem govorim." Triločen je še vedno molčal. Ko sta prečkala ulico, sta že prišla v drugo, kjer se je začelo naselje Kirpalka ur. Molzel je naenkrat zastal korak. Nedaleč od njiju so na veliko ropali trgovino nekega marvarica. Za trenutek je preučila položaj, potem pa rekla: "Vse v redu, nadaljujva." In že sta šla naprej. Neki moški, ki je nosil na glavi velik pladen, se je zaletel v Triločena. Pladen je padel po tleh. Moški je Triločena premeril s pogledom od pet do glave. Tako je vedel, da je sik. Sunkovito je segel z roko za pas, a je Molzel stopila k njemu, se zamajala na nogah, kot da je pijana, in ga odrinila. "Ej, kaj delaš?" je pijano zamomljala. "Lastnega brata hočeš ubiti? Poročiti se hočem z njim." Potem se je obrnila k Triločenu. "Karim, poberi pladen in mu ga daj nazaj na glavo." Moški je izvlekel roko iz zapasu in se pohotno zastrmel v Molzel. Nato se je nagnil naprej in jo s komolcem dregnil v prsi. "Uživaj, punče, uživaj," je rekel, pobral pladen in že ga ni bilo več. "Kako nesramno, umazanec," je zamrmral Triločen. Molzel se je dotaknila svojih prsi. "Ni tako hudo, vse se da prenesti, pridi zdaj." Spet je začela hoditi, tokrat hitreje. Triločen je sledil in pospešil korak. Prečkala sta ulico in prišla v Kirpalino sosesko. "Kam pa zdaj?" ga je vprašala Molzel. "Tretja ulica, vogalna stavba," je Triločen živčno odgovoril. Molzel se je obrnila v tisto smer. Vse je bilo zelo tiho. Čeprav je tu živelo veliko ljudi,
ni bilo slišati niti glasu, še otroškega joka ne. Ko sta prišla v ulico, sta bila priča izgredu. Iz ene od vogalnih stavb je pritekal moški in izginil v drugo stavbo. Čez nekaj trenutkov so se iz nje prikazali še trije moški, naglo pogledali okoli sebe in hušknili v drugo stavbo. Mozel je obstala. Triločeno je dala znak, naj se skrije v temo, zatem pa mu previdno šepnila: "Ljubi Triloč, snemi si turban." "Ne morem, pa naj se zgodi karkoli," je potihoma odgovoril. "Če tako hočeš, toda mar res ne razumeš, kaj se dogaja," je vzrojila. Oba sta zelo dobro videla, kaj se dogaja. Šlo je za nemire, mračne in srhljive nemire. Ko sta iz stavbe na levi prišla moška z vrečama na hrbtu, je Mozel zadrhtela do kosti. Temna, rdeča tekočina je curljala iz vreč. Mozel si je živčno grizla ustnice. Najbrž je razmišljala, kaj bo storila zatem. Ko sta moška izginila na oddaljenem koncu ulice, se je obrnila k Triločenu. "Glej, takole boš moral narediti. Stekla bom proti stavbi na vogalu, ti pa tesno za mano in tu res hitro, kot da me zasleduješ. Me razumeš? Res morava biti hitra." Brško je Triločen pokazal, da razume njen načrt, je Mozel planila proti stavbi na vogalu. Cokle so ji glasno klopotale po tlaku. Triločen je stekel za njo, že čez nekaj trenutkov sta bila oba notri na dnu stopnic. Triločen je bil brez sape, Mozel pa, kot da ji ni bilo nič. "Katero nadstropje?" "Drugo," je odgovoril in si živčno močil ustnice. "Greva." Nato se je povzpela po stopnicah, Triločen pa za njo. Na stopnicah so bili madeži posušene krvi. Triločenu je postalo slabo, ko jih je zagledal. Ko sta prišla v drugo nadstropje, je šel Triločen prvi po hodniku in rahlo potrkal na vrata. Mozel je počakala na stopnicah. Triločen je znova potrkal in z usti tik ob vratih zašepetal: "Mingha Singji, Mingha Singji." "Kdo je?" se je zaslišal tih glas z notranje strani vrat. "Triločen." Vrata so se počasi odprla, Triločen je dal znak Mozel, naj pride bliže. Pritekla je in že sta vstopila. Mozel je ob sebi zagledala vitko, prestrašeno dekle. Nekaj trenutkov si jo je pozorno ogledovala. Imela je lepe poteze in čudovit nos, ki je bil zdaj čisto rdeč od mraza. Mozel jo je objela, dvignila rob svoje obleke in iz njim obrisala nos. Triločen je zrdel. "Ne boj se, Triločen je prišel, da te bo odpeljal od tu," je Mozel ljubeče rekla Kirpalka Ur. Kirpalka Ur je prestrašeno pogledala Mozel in se odmaknila od nje. "Reci očetu, naj se takoj pripravi," je rekel Triločen, "pa mami tudi, ampak res pohiti." V tistem so iz nadstropja nad seboj zaslišali vreščanje, prestrašene klice in glasove zmagoslavja. Neznaten, zadušen krik se je izvil Kirpalka Ur iz ust. "Dobili so jih." "Koga?" je vprašal Triločen. "To zdaj ni važno," je rekla Mozel in že prijela Kirpalka Ur za roko, preden bi ta lahko kaj rekla. "Če so jih dobili, so jih pač dobili, kaj moremo. Sleci se zdaj." Še preden bi se Kirpalka Ur sploh lahko odzvala na njen ukaz, je Mozel že stopila k njej, iz eno samo hitro kretnjo slekla srajco in jo odložila na stran.
Osupla in pretresena je kirpalka ur z obema rokama objela svoje golo telo. Triločen je obraz obrnil stran. Nato si je Mozel slekla obleko in jo nataknila kirpalka ur čez glavo. Zdaj je bila popolnoma naga Mozel. Zelo hitro ji je zrahljala še vrvico v hlačah in ji jih potegnila dol. Na, tukaj jo imaš, odpelji jo, je ukazala Triločenu in dodala, počakaj, ne še. Nato je hitro razpletla lase. Zdaj pa hitro stran. Pridi, je rekel Triločen. Skoraj je že šel, a se je nenadoma ustavil in pogledal Mozel, ki je zdaj stala pred njim gola kot čisto, belo, očesno zrklo. Mehak puh po laktih je stal po konci od mraza. Zakaj ne greš? Ga je vprašala z glasom, v katerem je bilo čutiti živčnost. Kaj pa njeni starši? Jo je Triločen tiho vprašal. Naj grejo k vragu, primi jo in jo odpeli. Kaj pa ti? Pridem za tabo. V tistem pa so že zaslišali glasove moških na stopnicah. Sledilo je glasno razbijanje po vratih in povsem sodeč so bili odločeni, da jih tudi razbijejo, če bo treba. Invalidni oče, kirpalka ur in njena slepa mati, sta bila v drugi sobi in ječala. Mozel je za trenutek pomišljala, stresla lase in rekla, nič drugega se ta trenutek ne morem domisliti, odprla bom vrata. Kirpalka ur je potlačila krik v suhem grlu. Vrata, je dahnila. Odprla bom vrata, je ponovila Mozel in se obrnila k Triločenu. Ti pa samo steci za mano, šla bom po stopnicah gor, ti pa hitro za mano. Ti možje na vratih bodo pozabili vse drugo in bodo šli za nama. In potem je podvomil Triločen. Ta tvoja, kakor pač je že imena, izkoristi priložnost in uide, nihče se ne bo obregnil vanjo v tej obleki. Triločen je, kakor hitro je mogel, vse to razložil, kirpalka ur. Mozel je glasno zavpila, odprla vrata in se vrgla v moške zunaj. Tako zelo jih je presenetila, da so v hipu odskočili v stran. Mozel pa je stekla po stopnicah gor. Triločen je šel za njo. Mozel se je slepo vzpenjala po stopnicah, še vedno obuta v cokle. Možje, ki so še pred nekaj trenutki poskušali razbiti vrata, pa so se uvedli in se pognali za njima. Mozelini nogi je spodrsnila. Začela se je prevračati po stopnicah. Telo pa je med padanjem udarjalo v vsako od kamnitih stopnic in ob železno ograjo, dokler ni pristalo na cementnih tleh. Triločen je zdrvel po stopnicah navzdol. Nagnil se je nadnjo in videl, da ji kri mezi iz ust in ušes. Tisti, ki so še malo prej hoteli vlomiti, so se zdaj zgrinjali okoli njiju. Vsi so nemo strmeli v Mozelino telo, belo in golo, zdaj polno modric. Mozel, Mozel, je vzkliknil Triločen in iztresal roko. Mozel je odprla velike judovske oči, zdaj pordečele in otekle, in se nasmehnila. Triločen si je snel turban z glave, ga razpletel in pokril z njim Mozelino telo. Mozel se je znova nasmehnila, mu pomežiknila in rekla, medtem, ko se je kri penila iz ust. Pojdi pogledat, ali je moje perilo še tam ali ne, hočem reči. Triločen je razumel, kaj mu je hotela reči, a ni hotel vstati. Razdraženo mu je zabrusila. Pa ti si res pravi sik, pojdi pogledat in pridi nazaj. Triločen jo je pustil in šel kirpalino stanovanje. Mozel je z motnim pogledom zrla v moške, ki so stali okoli nje.
On je brat musliman, ampak res zloben in okruten, zato mu pravim Sik. Triločen se je vrnil. S pogledom mi je povedal, da je Kirpal Kaur na varnem. Molzel je olajšano zavzdihnila. In takrat je iz ust privrela kri. Prekleto, je zašepetala in si obrisala ustnice z zapestjem, poraščenim s puhastimi dlačicami. Nato pa se obrnila k Triločenu. Že dobro, ljubi, z Bogom. Triločen je hotel nekaj reči, a so se mu besede zataknile v grlu. Molzel je odrinila Triločenov turban z telesa. Proč z njim, s to tvojo vero. In že je roka mrtvo padla na bujne prsi.